Godbena pihala Slovenske Konjice se je za potrebe priprav na 19. tradicionalni božično-novoletni koncert in kot veleva tradicija oziroma finančna sredstva, ki so ali pa tudi niso na voljo, ob koncu meseca novembra odločila in izvedla intenzivne priprave. Tudi tokrat se je vodstvo orkestra odločilo in organiziralo ter pod vodstvom umetniškega vodje orkestra Iva Kacbeka izvedlo 3-dnevne vaje na Treh kraljih, kjer so godbeniki našli mir in prijazno okolje v teh zadnjih predzimskih dneh meseca novembra. Vreme je bilo letnemu času in nadmorski višini primerno, sicer pa godbenikov na njihovih pripravah to ni niti najmanj motilo. S tem seveda priprave na koncert še niso končane, saj je vodstvo godbe s predsednikom Alešem Pučnikom na čelu planira vsaj še 2-dnevne intenzivne vaje ob sobotah tudi v domači dvorani v Slovenskih Konjicah. Za konjiško občinstvo je godbena pihala pripravila program, ki bo prav gotovo navdušil obiskovalce obeh koncertov godbe, ki bosta 19. in 20. decembra v dvorani Kulturnega doma v Slovenskih Konjicah. Nekaj kratkih posnetkov za pokušino samo za vas.